Je jemu duhe lese, an oblaču se jo štrace, smrdu je taku, ku kajšne stare škovace. Živu pej taku, da ni dal vjedet, da je živ. An strašno rad je tiste čudne, čudne cigarete kadil. An tu ne samo vsako toliko, a ne, veste, on je prav pretiravo. Ulija ku je ku fabriški kamin, an se ni ustavo. An zmeram je pravo, ma je brez veze živet, če ne skadiš en špinel in si malo zadet, pa kaj. Zna bet, da ste ga poznali. Marjan Benedetič se je klicu. Zato, kaj je šel glas od njega, da je mamilje s zežlicu, ali pa samo zato, kaj je bil tak zaherjen kapelon, so ga žandarmi stalno tukli, a vlekli v pržun, ma ni bilo prav haračuna. Mario ne bi zmutil vode. Od njega ni bilo nankar koristi, nankar škode, od njega ni bilo neč. Ma kaj čo ta zabet? On je skadil kak špinil in je bil malo zadet. In pravli smo mu Mario, Mario Špinel. Pravli smo mu Mario, Mario Špinel. Čeprav še sam ni vedel, kdaj se je zadnji bot okupil, an še svojega dreka ni znal najt, če ni glih v njega stupil, so pupe mo. Me jih zastupe tistka, če zmeram rad tale vse mahke, an se blažene, če jih je Mario tako kukajšen pesnik, bi onda sto pogledu, ma on jih ni porajtu, sej še zase ni vedel. Je pravo tako, da sem srečen, ne rabim jaz deklet, jaz skadim en špinel in se malo zade. Neč ga ni tokalo, a neč se mu ni dalo, nankar jest, nankar pit, ben še dihu je bil malo. An stalno si ga vidu, ki v kantoni sedet, tam je kadil svoj špinel in je bil malo zadet. Za neč se ni brihu, anu neč se ni vmiješu, an če kdo bi mu kdaj rekel, Mario, ti cijel svijet boš riješu, če zdaj no malo, ma glih no malo, zmakne svoj red. Bi on skadil en špinel in bi bil malo zadet. An pravli smo mu Mario, Mario Špinel. Pravli smo mu Mario, Mario Špinel. Od špinela do špinela mu je pamet šla v maloru. An kakšenkrat, če si se usedel z njim, an če si mu govoril, dej, Mario, se ni treba bet zadet prav vsaki dan, dej, prim se, kak ga dela rajši, an kadi malo manj, an dej, pohlej se mačko špijo, Mario, ma kaj se tu prave, eni sasa tisto riječka, maš oči že prav krvave. Te je hledu kuna Mona, an reku, kaj te žiže spet, če skadim en špinel in se malo zade. En dan se Mario na štacionu je na šveler usedu. Zna be, da je skadu neki močnega, kadu bi vjedu. Kaj je prpelju vlak, on nankar zmakan se ni tov. Vlak se pej ni ustavu, an Mario je na kue se šov. Ljudje so šleht! An kadar so stavili Mario ta špinela v truhu zrijeza na tanko kukor mortadela, so rekli, ben, zdaj ma, kar cijel caj to je mjet. Ka boj še ko tako odšla v kresna mora bet za det. Gonča, mom. Rastafarian know the truth. Rasla je rasla travica zelena. Po njoj se je šetala dušca zagajena.